Veš kaj, to je zdaj, če gledaš, eni Čehi so mogoče malo bolj homogeni, ne? Ampak pri nas pa je to res takole umetno tudi malo, ne? Na 3 strani, ne? Ali 2 strani, ali koliko, ne? Veš? In tukaj ne moš ti formirati potem nekega nedvomnega nacionalnega interesa, pa cilja, pa nekaj, ne? Ali pa neke projekte, da še kot te projekti bojo pa res zdaj generacijsko potekali, ne? Bojo zato neki viri financiranja za nekaj, kar je evidentno, ne? Ker jaz mislim, ker če rine cela Evropa, ker mi smo na križišču 5. pa 10. koridorja, ne? A veš, transportnega, Ljubljana. Ti veš, da mimo tega pač ne gre. Ja. In zdaj, če nisi ti kot država sam zainteresiran, bi mogel to prikazati, ne, pa tudi sposoben, bi mogel to v Evropi pokazati in bi mogel dobiti sredstva, ne? Veš, je bilo rečeno, Kijev, Barcelona, bomo imeli to hitro železnico, ne? Veš, ki vozi 350, ali 400, ne? Ja. Sam tu so Italijani zamočili, ne, ker oni ne investirajo na vzhod, ne. To je še vedno ta... Zakaj so oni zamočili? Zato, ker... Za nas zamočili ali zase? Za vse. To je bilo rečeno, da je ta os Kijev-Barcelona, ne, Barcelona-Kijev, da to je razvojna os, po kateri bo kapital se plasiral proti vzhodu, ne. Ustavlja se pri Italiji, ne. Ker Italijani pa, oni pa za Slovani ne bi kaj imeli, ne. Lej, čisto iracionalne. Poglej, koliko pa je firm italijanskih, ki investirajo v Slovenijo? Nimam pojma. Skoraj ga ni. Ne? Pa je bilo rečeno, po tem koridoru, ker to je koridor, ki je prometen, ampak po njem se ekonomski vpliv širi, ne. Tako je bilo mišljeno, ne. Se pa imaš bolj v tej smeri, Koper, Avstrija, pa tole, ne, Ja. Maribor, pa Celje, pa ne vem kaj. Bolj se ta avstrijski širi proti, rečemo, Kopru, pa mogoče tudi Trstu, pa ne vem kaj. Ne? Ampak to je njihov ta strah, prav strah pred tem vzhodom, ne. Prav strah, v smislu kaj, da bojo Ja, glej. v drugo smer, Ne. hiter tanki lahko se pripeljali. Ja, ne. Vse to je zanimivo, ne. Da na eni strani si imel v Italiji, si imel zelo močno komunistično partijo, ne, Ja. ki je blazno drukala za Sovjete, ne, pa tega strahu naj ne bi bilo. Na drugi strani pa še fašizm, ki sicer ni bil nikoli ukinjen, ampak se pač presnoval v nekaj drugega. In ko so Avstrijci izgubili Trst, ne, so Italijani noter te najbolj skrajneže naselili, da so ustvarili eno bariero proti vzhodu, ne. Tampon. Ne? In te daš še vedno, ne, a veš, tako kot pri nas, ne, bi rekel, kaj pa zdaj briga, že mene kaj briga, ker sem 2 leti po vojni, kaj je bilo med vojno, briga me, Ja. ne, Ja. a veš, ampak se pogreva in v Trstu se vedno znova pogreva, ščavi pa to, pa ono, pa fojbe, pa bomo ne vem kaj, ne, in tamle to je sumljivo, ne, sumljivo je, ne. Italijani, edino špekulativno so bili pripravljeni, ne. Jaz vem, da sem pri enih 2 nalogah bil povabljen strani Italijanov, italijanskih firm, za en miniplex, tašen, ali multiplex, ali nekaj kino v Ljubljani, pa še za ene hotele v Rogaški, ne. Da damo, ne, idejne projekte, pa bomo financirali pa to, ne. Ko je bil idejni projekt narejen, so oni pokasirali spodbude za tuje za naložbe v tujini, Ja. strani italijanske vlade, In? pobasali denar, pa zginili. Pa nič naredili. Ne, samo spodbudo so dobili, ne.
A veš, Tako, ni bilo treba kaj poročati ali pa. Idejni projekt je bil, potem pa ja, da tukaj pa so okolje tašno, pa ne vem, že prikaže. Ne? Se pravi, samo špekulativno, samo kako, ne, razvojna sredstva ali pa ne vem kaj. Ja, razumem. Tako kot tudi v Sloveniji, ne, večinoma tega evropskega denarja se porabi za neke projekte, iz katerih nikoli nič ni. Samo da se je počrpalo sredstva za razvojni projekt. In to je isto, ne, Italijani, tu edino, da bi pa kaj resnega investirali, ne vidiš. Ne? Ja. Ker je ta prav strah, ne, oziroma ta vcepljen strah, ki je bil garant za mejo, čvrsto mejo. In tega očitno čez noč ne moreš čisto odpraviti. Ne? Gorici mogoče malo lažje, ampak Trst je še vedno. Ne? Ja, Trst je ena taka. Ne? Bastion, to vemo, ampak... No, ampak to hočem reči. In tukaj so take zagate potem tudi za Slovenijo. Zakaj nima, ker če bi tale os, ki je v Barcelona, zaživel, da ob tej osi se ene evropske naložbe začnejo, ki se začnejo s italijanskimi, ki so oni sosedi, ne? Ja. Potem bi tudi to potegnil tisto hitro železnico in bi imel ti preko te, ki jo Italijani že imajo, vse oni, ti tukaj pred letališčem, ne, Ronki, ne, imaš ti že postajajo te železnice, ki vozi pa 250 na uro do Milana pa do Rima. Ne. Se pravi, to bi potegnil sem. Ampak zakaj pa mi to ne potegnemo naprej? Če tam en tunelček delaš, kaj pa je škandal za tistih par milijonov. Ne. Lej, za par milijonov delaš tam škandal, en referendum te pa stane, ne vem, toliko kot 6 osnovnih šol, ne? Ja. Ali pa ne vem, kaj še, ne? Ali pa ne vem, tisti proti-covidni ukrepi, ki v resnici je bilo sam taljenje denarja, pa je bilo par milijard, ne? Ja. Pa je itak vse laufalo. Seveda. Vse laufalo. No, teror je kar bil, ne? Ampak v principu pa ja. Ne? Ja. A veš, sam manjka ta, bi rekel, ta širina, strateška, kaj pomeni ena perspektiva za državo, ne? Nujno potrebna, ki se bo drugače zadušila. Ne? Ja, se bo, ja. Ne? Vi se v Ljubljano vozite z vlakom? Ne, z vlakom. Avtom. Z avtom. Veš kaj, preveč imam potem skakanja tudi, Sej to je isto z da mano, enostavno naredim potem kroge, ne? Ja. Imam še potem, ne? Ker včasih imam takole, da imam isti dan, grem iz Ljubljane, oziroma tam grem v Lendavo, potem grem v Mursko Soboto, pa na Ptuj, pa potem grem še na Brežice, pa potem nazaj do Ljubljane, pa grem do Jesenic, pa sem, pa tako. Pa tudi naredim po 300 km, 400 km na dan. Celo do 500, ker imaš še potem Koper. Ne? To še vedno se to vozite, mislim, toliko se jaz prevozim, ampak ja. In vsak med vami, in Aleš in Boštjan, vsi se toliko vozite po lokacijah. Jaz sem malo več, no. A ste še kaj mestni arhitekt zdaj? Ne, nisem. Bil sem na Ptuju 25 let, potem se je zamenjala, se pravi, župan, ne? Ja. Prejšnji so me še vedno kooptirali, potem pa so prekinili, no? Ampak smo kar nekaj naredili, no? Tako. Zdaj se spomnim, ampak kaj pa je bilo z 100-metrskim kurentom? O, Marija. A se spomnite tega? Ja, bil sem na neki ekskurziji takrat, ker nas je župan sprejel in pol je, dajte, zdaj toliko si tle kolegov, dajte to. Ne, to je bil en župan, ki je imel vizijo. Ja.
Ne? Ampak tudi tista vizija taka, ne, je bila tik. Veš, tako eni, ki morajo reči, kurja, potem pa je konc. Ne? In on je naredil ogromno lepih stvari. Ne? Rečemo, on je povabil enoto, da je naredila dominikanski samostan, pa Voziče, da so naredili glavni trg, pa potem Krušec, tisti natečaj, pa ono, pa tretje. Se pravi, v teh konkretnih realizacijah je imel kar en, bi rekel, odločitev. Je naredil nekaj. In tudi kriterij. Je znal zbrati ta pravo. Ne? Ampak te, bi rekel, kako bi rekel, sprehodi, ne, v te imaginarne so pa bili, ne, on je rekel, mi bomo tako naredili tam gor, takega kurenta, pravi, takega kurenta, gor na piramidi, to je en hrib, ki je zaščiten, ker so tam še neke antične vile spodaj. Rekel, takega, da bo imel take velike oke, dol bo restauracija, boš dol gledal pa preko grada, ker to so ostaline srednjega veka, ki je nas samo maltretiral, pravi, on bo višji od grada, on bo simbol taka Ptuja, ne. In to je potem tudi čisto na resnih sejah, ne, tudi rečemo mestnega sveta in to, vsi so malo na tla gledali pa to. Ampak to, ko je povedal, pa je bilo v redu. Pa smo šli naprej. Okay. No, ker takrat nisem točno vedel, ali se heca, ali to človek resno misli. Ne. In je tudi potem vsem ostalim to pripovedoval, tudi ko ste bili kot arhitekti tam, ne, sem si mislil, ampak se bo, no. Ne? Ampak ne, drugače pa vizionar in je, moram reči, večino tega, kar si zamislil, tudi realiziral. Medtem ko te tašne, ne, so pa bile malo tako, no. Ampak gled, vsi smo nekako smo rekli, ok, ne, če sam to, pa da vse ostale navedo, se to je bilo itak ni bilo možno realizirati, ne. Hec, ne. Ne, midva sva, moram reči, lepo sodelovala. S tem, da kot mestni arhitekt se nikoli nisem spozabil, da bi sebi neko delo tam naredil. Ja, to se samo enkrat s putrom namažeš pri koncu. Ja, zgubiš kritično distanco, tako sem pa bil nekdo izven, ne, ki brez vpliva, ne, rekel, namen, ne, nobenega. Sam so bile tudi, ne, zgodbe, pa tako, ampak si lahko vzdržal, ne. On ne pa tudi rabil nekoga tašno, ne. Ne. Ja, zakaj sploh ni ta institut bolj razširjen? A to je čisto v domeni župana, da si ga umislil, ali je to, mislim... Zakonsko je možno. Ni pa nujno. Ni pa nujno, ne. Jaz mislim, da je bilo koristno. Ja. Jaz sem... Moram reči, od začetka sem imel celo to možnost ene diskrecijske pravice, ki je bila zapisana celo v občinske odloke, ne, naprimer OPPN ali pa ne vem kaj. No, ravno to sem hotel vprašati, ker to bi bil smisel enega da sem lahko, arhitekta, da sem lahko interpretiral in sem imel možnost, naprimer, pri objektih eno etažo dvigniti ali pa spustiti, ne? Če je bila neka hiša v neki globeli, pa so vse ostale bile gor poravnane, ta je pa bila pritličje plus mansarda, sem dovolil še eno etažo, da sem malo poravnala z ostalimi. Ne? A veš? No, potem se mi pa eden pritožil na upravno sodišče, da jaz te pravice nimam. To pa zato, ker jaz smo dovolil eno etažo več narediti
zgradil je pa 2 etaži več in res je bilo neprimerno in je bilo še vse v fazi grobi, sem rekel, ne, je to ena etaža spusti, ne. Rekel, to pa ne prije poštev. Ja, lej, ne, in zdaj na upravni noti, ki me prosa za mnenje, ne, to smo bili tako dogovorjeni, tudi mu niso potem dali in potem se pritožil in sem zgubil to pravico. Potem sem pa samo še na lahkovernost občanov, ki so verjeli, da imam isto pravico, dobival še te projekte za pogledati. In če je bilo res nekaj slabega, sem poklical njih, pa projektanta, sem rekel, gledajte, fantje, lej, a ne bilo boljše, ne? Se pravi, s prepričevanjem, ne pa z omejevanjem, ne. In doskrat je uspelo, ne. Vem, da je enkrat prišel pa en gospod in naredil, takole je prinesel grad. S 4 stolpi. Imane. Tako grajska vrata, ne, takole je bilo to. Takšen grad, ne, da bi on to zgradil. Sem rekel, gospod, gledajte, to je družinska hiša. Sem rekel, to kako ne bo šlo, veste, ne? Zakaj ne? In sva se pripričevala in moram reči, da me je spravil pa redko me nekdo čisto obživce spravil, ne? Ampak je rekel, ker hočem biti poseben. Jaz hočem biti poseben in to je moja ustavna pravica. Se rekel, gospod, ja, ustavna že, sem tu so pa kljub vsemu neke, veste, so še neki zakoni, pa to, pa prav, vi ste še vedno komunista, kaj sem rekel, ne, gledajte, to ne. Pa sem rekel, pa, gledajte, ne bi tako, ne, jaz čem biti poseben. Se rekel, gospod, pa hočete biti poseben, pa se slečete, pa na Pavjo perot, ta zadnjo, pa skačete po Ptuju, pa kaj rekajte. Res, nisem mogel več, prehudo je bilo, ne? Ker je grozil potem, ne vem kaj vse, ne? Prokleti komunisti še vedno, ne? Pa to, ne, se veš. Pa to je bilo tam, nazaj, mogoče 6 let. A ja, tako? Ja, tako. Se pravi, ne. Ne, 6 let nazaj. Katastrofa. No, ampak dobro, ampak to je pač... No, drugače smo pa, moram reči, v večini primerov smo našli pač neko tašno sporazumno rešitev, ne, sem rekel, gled, projektantom vse veš, no, ne, prijateljsko prepričevanje, ne, strokovno. Pa potem še malo tistega investitorja mu pokazati, zakaj ne, pa kako ne, pa se da, ne. Ja. Ne. No, jaz mislim, da bi bilo zelo koristno ali pa celo nujno uvesti to nazaj, zato ker te OPN-ji, na kjer jaz naletim, so marsikaj tako neživljenjski, zato ker pač pokrivajo neko področje, ki jo obravnavajo kot ravno, ne, pa imaš pa neki ali pa že iz enega razloga je totalno neživljenjsko napisan in potlej se tam bodeš z nekim določilom, ki prav za tisto tvojo mikrolokacijo res nima... Jaz sem bil nima nobene veze, ne. In bi bilo po moje fajn, no, mi smo takrat enkrat, ki so meni pa glih Kamenčani na žulj stopili, pol z Grando pa še z tem Jernejem neko pobudo napisali, da bi se to uvedel kot inštitut in da lahko pa v primeru, da neki tudi ni skladno z OPN-jem, lahko nek organ ali pa občinski urbanist prevlada nad OPN-jem. Jaz sem bil dvakrat v nekih ekipah pri ministrstvih, ne, na Ministrstvu za okolje in prostor za pripravo nove zakonodaje. Ja. In jaz sem predlagal, da se ponovno spostavi urbanistična komisija, tako, ki je lahko en član zbornice, en član, naprimer, z občine, pa en član, ne vem, freelancer nekako. Ne? Ampak z nedvomnimi moralnimi referencami in strokovnimi. In strokovnimi, Ki ima mandat
In če delajo korektno, to se podaljšuje, če ne, se mi odzame sploh pooblastilo. In da so oni dodani k upravni enoti. Ja, tako. Ne, ker tudi občina včasih kaj spusti tako, ne. In imajo diskrecijsko pravico, se pravi, da oni interpretirajo tist OPN pa OPPN v skladu z mikrolokacijo. Tako, ja, se to bi rabili. Kaj se je zgodilo s tem? Pravniki so rekli ne, stvari morajo biti tako natančno določene v odlokih OPPN, da ni možna dvoma in zato diskrecijska pravica ni dovoljena, ni ustavna. No, ampak to je pa največja iluzija. Se tukaj smo mi zašli, ko so mislili, da bojo tako točno napisali odlok, da bo uradnik samo pogledal. Ja, jaz sem rekel, glej, ti imaš tistih 8 tonov ali koliko v muski, ne? Pa imaš pravila, ampak iz tega nastane skladba. Še vedno nekdo mora to interpretirati. Ali iz tega nekaj narediti. Ja. Pravila samo nič ne prenesejo. Ampak ni šlo skozi. Ne. Mislim, več kot očitno ni šlo skozi. Ni šlo. Pa smo že, ker samo to, če bi bilo. Samo to. Ja, bi bilo že vrhunsko. Sam, da nekdo lahko overrula. Ja. Jaz sem imel eno tako doživetje v Trebnjem, me že celo župan prosil, da je neka hiša pogorela v eni vasi. In ta vas je imela nek vaški trg, skoraj že malo kot tržno naselje, ne? In tam je pogorela k sreči neka hiša, ki je tvorila tudi eno stranico tega trgca, ne? Ki je bila takšen transformator po vojni. Ne? Veš, test. Ja. Nič. In zdaj, da bi za njega naredili projekt. Jaz sem šel na upravno enoto, pa sem rekel te gospe tamle, bi mi šli pogledati na lokacijo, da bi pogledali, kaj bi bilo primerno v kakšno smer. Rekla, poslušajte, se vam zmešalo. Ja. Pravi, a imam jaz čas, mislite, da vam vsakim projektantom okolhala? Čekajte, gospa, jaz pa mal iz faksa, ne, pa tist entuzijast. Se gre za prostor. A ni v vašem interesu, da bo ta prostor dobro? Prav, vi pošljete nekaj, pa bom jaz videla. Pa bom videla, a ja, ni. Ja. Se pravi, ni več, ni strokovnosti, ne stroke, ni. Samo še birokratska pravila, ki se jih lahko ti držiš, ali bo rezultat dober. To je tako nobenega samo ali je po pravilih, ali ni. Rezultat pa to je tako, kot pravim, iz teh tonov bi ti nekaj skladal, on bi rekel, aha, je pravilno, je, tonaliteta, vse je, aha, inštrumenti so, tam bi pa nekaj nastalo gor, le en čefl, ne. In to je danes problem. Ja, to je velik problem. En pameten človek v upravni enoti, ki bi imel diskrecijsko pravico, bi rešil za celo občino vse. Ja. Tako se jaz spomnim, je bil nek lokacist na Luzu, en Peter. Jaz sem pa tudi gradil takrat v Ljubljani eno hiško. Sem prišel tja in rekel, že vem, ja, to je ta ulica, tam na Vogali je to, pa potem tam je tole, pa trgovina, pa to, tista cesta, tista je široka, malo je oska, je 33, tist bi mogli, veš, vse je še 40 cm zraven, veste, boste malo rešili, ono 30, mi je dal egzaktna navodila, vse je vedel, vse, za celo Ljubljano, vse je vedel, me je usmerjal, jaz sem dobil v 2 mesecih gradbeno dovoljenje. In v enem letu zgradil od projekta, narisanega do vselitve, v enem letu. Ampak on je bil živ arhiv. Potem pa sem delal tudi preko firme svoje, ne?
neke OPPN-je, pa OPN-je, oziroma se ima dolgoročen plan, ne, za neko občino, ker so se te LUS, pa ZUM, pa ne vem kaj, se pravi, te urbanistični zavodi, ki so delali v javnem interesu za javna sredstva. Se pravi, kot takšni niso bili koruptivni, zato ker on je delal za javna sredstva, za javni interes. Ne? Te so se ukinili, zato ker pa je to bila reliktija planskega gospodarstva in so šli na trg. Na trg narediš tisto, kar ti naroči, ne? To je tako, advokacij, ne? Ti boš za stranko delal, ne? In še tako je, ne? Nek LUS, ne? On je bil tudi valilnica kadra. On je imel zgodovinski arhiv, ne? Svoj. Kadre. Tam, ko noter si prišel začetnik, ti si v 5 letih postal strokovnjak, ne? Ker si imel, to je bila šola tudi na nek način, kot sva prej rekli za biroje. Ne? Potem je šlo to na trg, arhiva več ni, on ga ni. In jaz vem, da sem dobil za OPPN za Medvode, pa sem dobil potem za Jesenice, pa sem dobil za Grosuplje. Ti si prišel tja. Ja, so rekli smo tega prej, ki je pred vami delal prvo varianto, ne. Smo nekam sumili, nismo zadovoljni z njim, vse narobe naredil, ne. Ti si bil naslednji na vrsti. Zato, ker prvič nisi vedel nič o prostoru, drugič so na tebe naložili vso svinarijo, ki so hoteli speljati, in potem, da se bi zabrisala sredstva, vsakega mogli potem odpikati, ne? Da je naslednji prišel. Ne. Aha, tudi s tem ste se ukvarjali, se ukvarjate. Tudi. Z OPN-ji pa to. Tudi. Ne? Veš. Jaz sem delal OPPN-ja za celo obalo. A res? Še zdaj po njih delajo te, Malija, Korte, Padna, to, ne. Aha. Ampak to je leta nazaj, ne. Kaj so bili že OPN-ji ali so bili še... Pupi so bili, ne. Pupi, ampak so se potem prelili v OPPN-je, ne. Ampak v bistvu, sem zdaj pogledal v bistvu identično, ker takrat smo še kar naredili dobre analize, ne. Veš, tako so delali, ne. Morfologije, pa to, pa kjer širi, pa kako širi. Sam tudi tam je bila zloraba. Sklad kmetijskih zemljišč, ne, on naj bi skrbel za kmetijska zemljišča, ne, je tako. Ja, to bi bila nekak logika v izimena. In potem sem pač se prijavil na en razpis za en OPPN, za eno zazidavo, stanovanjsko, ne vem, rečemo nek 15 hiš, tamle nad Izolo. In jaz prijem na teren, to sem dobil, pa vse, ne, zdaj tam cena tašna, referenca, ona. In tam nek makija, ne, tam pa en krasen tašen vinograd, veš, na eni platoju gor, ravninskem, veš, tako kot so te z temi okviri lesenimi, ne, pa žicami, pa zraven ena stara kmetija. Pa jaz gledam parcelne meje, piše, to je, rečemo, ne vem, 120 metrov krat 30 metrov. Pogledam to, pa pozvonim tamle v tej hiši, niti pozvonim, sem veža bila, prijem star gospod, si ga poslušajte, koliko je pa ta parcela, ne? Ja, to je zdaj naše, bilo, ampak to je potem bilo lastninjena, pa zdaj ima to zemljiška skupnost, ne? Kmetijska. Ja. Zdaj boš to pozidal, ali kaj? Seveda, zakaj? Zakaj? Ker ti potem plačaš odškodnino. Iz česa plačaš odškodnino? Ja, Travnik je ena,
Ja. Rečemo, sadovnjak je 2, ali pa njiva je 2, sadovnjak je 3, vinograd je 5 kategorija. Ja. To pomeni, če ti hočeš imeti plače za višjo skupnost, ali pa ne vem, kakšno špekulacijo, ali pa ne vem kaj, ti boš predal tiskaj največ vredno. Ne? In ti povem, takrat ta dogodek, to so anekdote, res. Tam nekem, a je to bila šola vaška, ne vem kaj, kot ena telovadnica, tam imamo potem javno obravnavo, ne? Ja. To je bilo razgledano. Jaz tam gor govorim, malo sem imel knedle želovce, ker ni fajn, ne? Ampak ko imaš enkrat pogodbo, ne moreš odstopiti, ne? Mislim, dobro, lahko bi ti se penali. Ti govorim, tam nekaj govoričem, pride tist star možakar z onim nožem, veš, tašnim kavlom za trto rezati, pa mi ga je tako nastavil, rekel, to so moji pradedi, dedi, vsi to so vzdrževali, ta vinograd pravi. Jaz sem samo grlo rezal. Sem rekel, kaj zdaj narediti, to je bilo nevarno, ne? Dobro, se je bil star, malo betežen pa to. Sem rekel, sam ne se štarecem heca z nožem. No, in potem so ga malo dol, ne, peljali pa to, ne. Lej, ampak lahko bi, ne? Ja, lahko bi, ja. Ti ste ostro, ko hudič, ne? Ja. Ampak zdaj si ga predstavljaj ti. Ampak zakaj je on prišel zagroziti kaj, ker mu ne bi vzela kaj? Ne, to je cele generacije, ja? Njegovih dedov, pradedov, on in tako dalje, do nacionalizacije so gojili ta vinograd. Ja. To je največ, kaj mislim. Ja. Hiša lahko gori, vinograd ne sme, ne? Ja. To je produkcija. In čeprav to več ni njegova, je sentimentalna vez tačna, da glej, on tega ni mogel prenesti. Da bo to zdaj pozidali. Zraven pa makija, glej. Kaj makija? To je tisto niško grmličev, pa to. Neplodno. Ja. Kaj bi pa... Dej. Ja, ampak kaj, pa ste videli to OPN, da se to pozira? Ne, jaz sem že dobil, to je bil razpis za OPN. Ja? Ne? Aha, znotraj neko območje znotraj za pozidavo. Aha, ne? Okay. To je ločeno od mojega OPN-ja. Ja, razumem. Ne? To sem kasneje kandidiral pač za eno pozidavo. Ne? Ja. In oni so imeli za zidalni načrt, za te objekte in to. OPN je pa določal območje, kjer bo to. Jaz ne kriv, ne dužan. V tem slučaju nič, ne. Ne, pa so bile take stvari, da vem, tist ne, kako, če človek nima vse ene, bi rekel, bremze, ne. A veš, ti rečeš, to je neko naselje, zdaj ga pa moram razširiti za 12 hiš, ne. In zdaj poskušaš res po eni strokovni vesti, ne, na podlagi vseh teh analiz, ki jih narediš, reči, to je pa zdaj območje za pozidavo. Ne. S tem seveda dobi naenkrat ta lastnik 100% več vrednosti, ali pa še več. Še več. Ne. Kar ni čisto pravično. Ne. Ja. To bi mogla občina dobiti, temu nekaj izplačati, ja, pa ona potem upremiti komunalno, pa tako. To se dela tako v tujini. Ja. Ampak dobro. No, ampak k meni so hodili, dajte še dati tule še te 2 parcelce. Ena bo vaša. A ja, to tako? Ja. Seveda, kaj pa njemu? Ma ne. Ja, seveda. Zdaj je vredna nič, ali pa 5 € kvadratni meter, potem bo 100 €, ne? Ja. In kaj njemu meni dati za 5 € nekaj, ne? Ma ne. Ne? In to se je dogajalo dol, se so potem ena gospa, ne bom imenoval, ne, je bila na občini, kjer je potem forsirala neke zazidave in to in so jo ugotovili, da je tudi precej tega dobila. Ja, da je dobila tega. Shit. Ne? Ampak zato ti pravim, v takšnih funkcijah, tudi kot projektant,
moraš imeti en čvrst meter, ne. Veš. Medtem ko obratno pa smo pa bili v Slovenj Gradcu, veš, in dve takšni stvari sta bile. Enkrat je bilo treba narediti eno cesto obvozno, pa je stal tam ena hiša, ki je bila naproti, ne, drugače pa hiše posod. Eno pa ena območje za pozidavo nova. In ko se je sprejemal ta v tem slučaju šlo pa za OPN. Za OPN so bili lastniki tega na seji in so bili proti, da bi se to spremenilo v stavbno zemljišče. In sem jaz potem prosil predsedujočega, ne, če lahko malo odmora, pa sem šel z njimi. Rekel, gledajte, vse meni je vsem, ne? Vsak dan sem. Ni pravično, pravzaprav, da ste vi to dobili, kar je vredno 3 milijone, ne? Proti ostalim, ki niso dobili. Ampak vi se morate zavedati, da če ste proti denarju, ki bo tukaj, ne? Pridobljen, zastojn. A ja, tako. Ne? Ta drugi je pa bil, da je bil proti te obvoznici, ne? Da bo to hišo, in celo bil občinski svetnik. In potem so vsi ostali svetniki stopili na njegov stran, pa še rekli, ne, Miha, to ne bomo imeli, to in to. Potem pa sem rekel, a bi radi čez vašo hišo? Sedaj gremo tukaj, čez vašo hišo, gledajte, tu, ali pa čez vašo. Ne bil tako mir. Mislim, gledaj, to so ene take situacije, ampak zopet moraš vedeti, da znaš manipulirati. Če bi bil pokvarjen, bi to izkoristil, ampak ti moraš reči manipulacija v dobrobit celote, ne? Mislim, se manipulira se povsod in vsi, ne? Ampak manipulacija ima samo tako negativno konotacijo kot beseda, v resnici pa lahko čisto pozitivne. Mi smo šli, tukaj tudi ena občina, tam gor, proti Dolenjski, ne? Pa ne bom imenoval vse. No, ampak in da naj naredimo zdaj, da gremo na ogled, preden smo OPN nadelali, občine pa terena, kje bi bilo kaj, ne? Pa je šel župan, ta prvi, pa svetniki, pa jaz, pa to. Pa je župan rekel, ta travnik, to je v redu, to bi bil fajn, to je tako fajn, pa še potok, pa imaš vodo zraven, pa to, pa so neki. To so županove njive. Pa smo zopet šli naprej. Pa rekel, to bi tudi to bilo. Ja, rekel, to je tudi županovo. No, zdaj župan je dobil, ne, se je zabeležilo. Potem so pa posamezni svetniki, ne. Pa vsak je nekaj dobil, ne. Potem je pa bila ena cerkvica na enem hribu, ki je pa bila parcela okoli hribček, ne, ta cerkvica, od enega avtoprevoznika, ki je pa tudi svetnik. In on rekel, tu bi jaz imel pa parkiranje za kamione svoje. Rekaj, pa Lojza, ne mreš tam, to ne mreš tam gor imeti, to ne, to boš tam pa cerkvica pa ono. Rekaj, jaz druge ne imam. In tako dalje, no, se ne vem, v teh naglasih. In potem so se tako med sabo udarili, da je on očital, vsi ste dobili, župan je dobil ono, pa to je dobil, pa on je, Miha je dobil, pa Lojza je dobil, pa vsi so dobili nekaj, jaz pa ne, meni pa nagajate. Da na koncu je župan rekel, ja, potem pa naj stroka reče. No, in potem smo začeli stroka, ne. Sem pa jaz tako, analiza prostora, onda pa ta, pa kaj je bilo smiselno, pa kaj je bilo smiselno. Mislim, to so anekdote. Kaj se pa izpeljali? Potem smo speljali tako, ker, a veš, pa so začeli en drugemu gledati, ne moreš potem enemu da, drugemu ne, ta ne bo, ono, tretje pa naj stroka reče, kje je prav. Ne?
Ne, to bi lahko človek romane pisal. Ja, res, to so humoreske. A veš? Res zanimivo. Pa ne stroka reče. Ne? Ampak pa so se pa sprijaznili, da Ja, ni ta dobu, pa ta dobu. Ne, potem je za vse enako. Ja, v redu, super. No, to je v bistvu dober izplen potlej bil. Ja, na koncu bi dober izplen. Ja. Samo z začetka se vprašanje, če bi jaz temu sledil, ne, se tudi ne moreš. Veš, kaj misli, ti ne moreš. Vsak svoje ljubce. Se zato je vloga tudi države, da ona bdi nad temi prostorskimi plani, ker drugače je bila samovolja. Ker ne nazadnje ti moraš vedeti, da nič se pa ni dalo spremeniti, dokler so bili župani poslanci. Ne? Zato, ker edina stvar, s katero lahko trguje župan, je zemlja. To je edino. Kaj se da zazidati, kaj se ne da, kaj se opredali, kaj se ne bo. Ne? Ja. In dokler so bili oni, se praktično čistnični delom zakonodaje spremeniti. Se tudi noben zakon ni sprejel. Ne? Potem, ko so, ne, ker preblizu je to, preveč interesa. Ne? Ja. Sam zdaj pa tudi, glej, kaj ti rečem, ne? Iz strokovnega vidika midva bi znala takšen zakon napisati v enem tednu, da bi bil res, ker veš iz prakse, Ja. kaj je treba, ne? Jaz Kaj je mislim, da navlaka, ne bi kaj ni vzeli več vlaka kot en. in tako dalje. Lej, sam je preveč interesov. Ne? Se veš, po lastninjenju tovarn je bilo lastninjenje bank, zdaj pa lastninjenje zemlje. Ne? Na te družbene. Ja, ne bova tega rešila. Verjetno. Ampak Pa tudi noben nama ne bo dal zakona zapisati. ne. Ja. Ja, jaz sem ga imel priliko, ampak se ni šlo. Ja. Ne? Pa je bil, takrat je bil minister Podobnik. Ja. Zelo naklonjen, moram reči, ampak glej, seveda en minister, ne. Se, če misliš, da je tam njim lahko, ne, posamezne resorje zastopati. Glej, to je mesarsko klanje tudi med njimi, ne, za posamezne resorje. Ja, tako je, vidiš.